Dravske elektrarne kot vodilni proizvajalec električne energije iz obnovljivih virov. Ne stojimo pri tem rezultatu, ampak si želimo, da bi tudi na ostalih pritokih reke Drave, vse sama reka Drava že energetsko popolnoma izkoriščena, si želimo izgradnjo novih objektov. Ko smo, bi rekel, stopili v to akcijo, nam je uspelo pridobiti 13 vodnih dovoljenj za nove male hidroelektrarne. Ti objekti so nekateri res, bi rekel, manjše velikosti, ampak zavedamo se, da v današnjem trenutku in v tem času je vsak obnovljiv energetski vir pomemben. Seveda, ti objekti stojijo v določenem prostoru, ki je okoljsko zelo zahtevno. Današnje cene električne energije so zelo nizke, ampak upamo, da bomo v bodoče tako z angažiranjem lastnih kadrov pri vodenju posameznih investicij in da tudi z popravkom na trgu električne energije oziroma z podporo obnovljivim virom lahko izgradili posamezne male hidroelektrarne, ki bodo pomembno prispevale k izkoriščenosti obnovljivih virov v Sloveniji. Zdaj mislim, da še tudi ostali del Slovenije ima kar nekaj takšnih pomembnih virov, ki jih lahko izkoristi.